Poglejte, zdaj odločitve glede uvrščanja držav na različne sezname se, dajmo reči, nekoliko spreminjajo. Tudi glede na to, da je eno mnenje, kot sem že prej omenil, da si nihče praktično ne želi več tega lockdowna delati, se pravi zapiranja države. In samo število okužb na 100 tisoč prebivalcev na 14 dni, to, kar je bil do zdaj kriterij, običajno, a pa zdaj nekako smatramo, kot da ne zadostuje, ker je odvisno je seveda tudi možnost širjenja okužb ali pa prenosa v drugo državo od številčnosti prehodov iz neke države, se pravi na drugem koncu sveta, verjetno nima nobenega smisla, da dost zapiramo, pa tudi od števila testiranj, se pravi država, ki zelo veliko testira, bo zelo verjetno imela tudi nekoliko više število okuženih. Tako da v tem delu se zato na hitro seveda ne bojo sprejemale odločitve, predvsem pa želimo, če se bojo, in zato smo tudi v kontaktih z ministri sosednjih držav, da so te odločitve nekako skupne, da je na enak način odreagiramo, kot reagirajo ostale države. In Hrvaška konkretno, vzpodbudno seveda je na eni strani, da so sprejeli kar nekaj ukrepov po volitvah in da imajo tudi bistveno bolj zaprto mejo z državami, ki so pač v tem delu na slabšem, sprej predvsem Srbijo in Bosno, Črnogoro, da so tam nadzori bistveno boljši. Na drugi strani pa tudi, če gledamo številke za Hrvaško, v tem trenutku je kritična predvsem in se približuje, če bi gledali po prejšnjem kriteriju v rdečem območju, Istra. Istra je bila dolgo časa ena najbolj varnih, v tem trenutku je ena najbolj nevarnih, v narekovajih, če lahko rečem, glede možnosti okužbe. In veljajo pa seveda za enkrat ista merila, isti kriteriji in v tem trenutku seveda še ni, tudi strani NIJZ-ja pobude, da bi jo uvrščali na rdečo cono.